Tožilac je prebral nemodificiran predlog obtožnice, se pravi tistega, ki ga je tožilka Hrastarjeva popravila že lansko leto. Ne vemo zdaj, kaj tukaj velja. Rekel je, da avstrijska obtožnica govori o Sloveniji, Avstriji, Finski in da so zato uporabili termin na neugotovljenem kraju. Slovenija in Avstrija sta na ugotovljenem kraju. Sodnica to ocenjuje kot zavlačevanje postopka. Kako to komentirate? Poglejte, kdaj se je ta afera začela in poglejte, kdaj je bil sklican prvi narok. Šele takrat, ko je bilo jasno, da bo v Sloveniji predčasno vidjeti. Ampak dejansko tudi tožilec sam je priznal, da glede na njegovo obtožnico ni nujno, da mora biti zadeva ustno povedana, niti pisno podana. Dovolj je, da obstaja neke okoliščine, ki ne bi potrjevale ta sum, ne? Mislim. Ja, to je grozljivo. Tožilec je danes zagovarjal miselni delikt. To smo poznali v Sloveniji do leta 1990. Se pravi, se vračamo nazaj? Cel ta proces je vračanje nazaj. Kaj pa po vašemu vse ta korespondenca, ki dokazuje, da neka dogovarjena so vendarle bila, neke številke so se omenjale, provizija s te strani, z one strani. Odkot se to? Meni modificiran obtožni predlog očita, da sem prejel obljubo nagrade. Kakšne nagrade? Na nedoločenem kraju, nedoločenem času. Ja. Procentu, kot to smo že, o tem smo že razpravljali. Obljubo nagrade, kaj je ta nagrada? Je to obisk pri Božičku, je to, ne vem, 50 milijonov evrov, o čem je govoril gospod Cvikl. Tožilec je danes dejal, da ni potrebno bolj natančno pojasnevati, ker bi to zameglilo obtožni predlog. Vsak, ki je obtožen, bi rad vedel in da je to popolnoma normalno. Čim se je obtožilo? Kje sem jaz prejel to obljubo nagrade? Kdo mi je to ponudil? Kdaj je to bilo in zakaj je šlo? Jaz sem upal, da bom danes slišal, kaj so mi obljubili. Tudi tega niso znali povedati.